Sredstva so namenjena zaposlitvi ustreznega kadra. Gre za multidisciplinarni tim diplomiranih sester, psihologa, kineziologa, dietetika, zdravnika specialista pediatra in pa dodatne patronažne diplomirane medicinske sestre. Dietetika in pediatra še iščejo, druge strokovnjake so že uspeli pridobiti. Izvajali bodo različne delavnice po terenu, bolj poglobljeno bo vodenje nosečnosti in priprava na porod, v načrtu je delo z ranljivimi skupinami in kot nadgradnja patronažne službe posvetovalnice po krajevnih skupnostih. Pred dnevi odkrit primer občana brez zdravstvene kartice, popolnoma socialno zanemarjenega, je pokazal potrebo po takem sodelovanju. Eden od takih ukrepov znotraj centra je tudi počitniška vadba za osnovnošolske otroke v dveh starostnih skupinah, mlajše in starejše. Potekala bo ob ponedeljkih in sredah. Vodijo naša diplomirana kineziologinja. Vadba, ki se začenja v tem tednu, poteka v telovadnici mladinskega centra do konca avgusta. Čeprav Brežice po organizaciji rekreativne vadbe veljajo za športno občino, rezultati splošne zdravstvene slike temu ne pritrjujejo. Zlasti, kar se tiče rakavih obolenj, srčno-žilnih obolenj, odzivnosti v presejalne programe, smo bodisi nad slovenskim povprečjem, pri odzivnosti pod slovenskim povprečjem. In tudi temu bojo namenjene naše aktivnosti, da neodzivnike pripeljemo v presejalne programe. Ker ima zdravstveni dom premalo prostora že za svoje osnovne dejavnosti, bo Center za krepitev zdravja umeščen v prostore pri Sokolskem stadionu, za kar bo finančno poskrbela Brežiška občina.